Sara, živijo. Lep pozdrav. Evo, poznava se že nekaj časa. Tole je tvoje najeto stanovanje, ne, ki je že prišlo delno opremljeno. To še ni čist tisto tvoje, ne? Ampak ja. Kakšen bi bil tvoj idealen slog za bivanje? Najprej zelo dobrodošel, sem vesela, da si prišel v stanovanje. Ja, prvičkrat v Sloveniji sem na svoje, sem najela stanovanje s fantom. Izbira ni bila velika, tako da sem bila vesela, da sva šla samo na svoje. Sansko stanovanje pa seveda... bolj tako polno stekla, tako da se res ven vid, ali je to lep pogled na hribe ali pa na morje. Tako da sem vesela v prostorih, katera so čim bolj svetla. No? Tako da to me veseli. Zdaj pa dom si pa ustvariš lahko kjerkoli. Mm. Ja. Posebej ti si tega vajena, ko si ves čas malo po svetu. Ja, jaz že od majhnih nog, ne, ko smo potovali po Indoneziji, Maleziji, potem smo se vselili v Dubaju, kjerkoli smo bili z družino, je potem ta hiša postala dom. Potem sem bila sama v Ameriki, tam sem zamenjala vsaj tri stanovanja. Potem sem bila spet v Dubaju v drugem stanovanju, pa na Norveškem v novem. Tako da sem se dobro počutila, ne glede na to, kje sem bila. No. Pač si ustvariš tako okolje, ni res. Sara, zate en pomemben del življenja, tako po stroki, kot zaradi tvoje športne dejavnosti, spanje. Pa me najprej zanima, kaj bi bila zate idealna postelja? Joj, sam, da je udobna. Da je udobna, rada imam mehkejši jogi, no, tako da se počutim, da se prav uležem noter. Zdaj imam srečo, da je moj jogi tudi narejen po moji meri, tako da mi super odgovarja. Pa... Ja, še koga zdraven. Tudi pomemben vidi. Ja. A si pomembnost spanja začela verjetno spoznavati že precej zgodi, ko si kot aktivna športnica rabila tudi eno določeno mero regeneracije? Ja, definitivno. Se mislim, da kot športniki imamo srečo, da zgodej v bistvu nekako prav doživimo pomembno spanje, ker je to čist edina regeneracija, edin način, s katero se jaz zbudim bolj sveže, da lahko naslednji dan odplavam bolj kvalitetno trening ali pa da bolj kvalitetno tekmujem. Ne? Zdaj vsi vemo, da neprespana noč na nas zelo slabo vpliva, ampak na naš športnik je pa še toliko bolj, ker mora biti telo spočito. Ampak vem, da si zelo zgodaj vstajala v času najbolj aktivne plavalne kariere. Kje si pa dobila not ta spanc? Ja, v bistvu me vsak vpraša, kako si ti sploh zdržala ta urnik, ker 15 do 5 zjutraj sem se zbujala vsak dan. Ampak sem probala čim prej iti spat. Mislim, da vsi vemo, da je kvaliteta spanca zelo pomembna. Tako da jaz sem spala od 9:30 do 5, že to je kar nekaj, pa popoldan sem vedno zaspala. Iz šole pot je bila Ljubljana Bled, sem na poti domov vedno zaspala. Vedno je bilo tako, mami živjo, kako je bilo dobro. In zaspala sem v avtu 45 minut in to me je vsak dan rešil ta popoldanski dremež. In tudi na študiju v Berkeleyju je bilo spanje oziroma psihologija spanja med bolj priljubljenimi predmeti. Ne? Ja, in potem sem šele začela bolj resno dojemati to pomembno spanje, ker sem na Berkeleyju študirala psihologijo in eno od teh predmetov je bila psihologija spanja ful zanimivo, zato ker se mi zdi, da 10 let nazaj se o tem še sploh ni to govorila. Ne? Tako da jaz, ker sem imela prvič to predavanje, sem vedno klicala mami, oči, kaj sem se naučila v spanju. Pa tudi sama med študijem sem mogla znati spati ene 15-20 minut po treningu, po jutranjem treningu pred predavanjem, ker je bil to edin način, da se mi glava ufrišala, ker sem še vedno, zjutraj sem imela trening od 5 do 7:30, potem, sam toka, ne, kakšna je to disciplina, kako se v bistvu tudi lahko navadaš tega. Jaz sem ob 8 prišla domov, do 8:12 sem zdaj trkvala, 8:15 do 8:35 sem spala, do 8:45 sem se zrihtala na faks, ob 9 sem bila že na predavanju. Tako da sem se prav tudi naučila med faksom te neke mehne počitke noter vklopati vsak dan urnik, da sem lahko preživela vse te napore.
Torej, stroka oziroma psihologija spanja te krepčilne spance, power nape, svetuje, to je v redu. Ja, seveda, seveda. Zdaj, najbolj fajn je, če se res naučiš do 20 minut spati. To je meni zelo ratal in tega sem se tudi potem zelo držala, ampak nasploh pa, ja, se v spanju ne pogovarjamo dost. In mislim, da je čas, da se malo več začnemo pogovarjati o tem, kako vpliva ne samo na naše telo, ampak tudi na funkcijo možganov. Torej, spanje nikakor ni ne zapravljanje časa, ampak je neka nujna stvar, ne samo za telo, tudi predvsem za del našega telesa, s katerim upravljamo vse svoje življenje. Govorimo o možganih. Ja, seveda. Sej, mislim, najbolj pomembno, zato da smo produktivni vsak dan, je pomembno, da smo spočiti. A ne? In zdaj med spanjem se mi ne zavedamo, v bistvu, kaj se vse dogaja v naših telesih, ampak to je v bistvu nekaj najbolj zanimivega, kako se telo regenerira, kako se mi čustveno regeneriramo, kako spanje vpliva na naš spomin, na našo celo kognitivno funkcioniranje. Tako da tukaj se lahko o tem pogovarjava cel dan. Zdaj, kaj te zanima? Lahko? Ja, osnove, ne? Osnove. Koliko spanja pravi stroka, da je dovolj? Zdaj, idealno bi bilo 8 ur, a ne, zdaj 7 do 8 ur je še vedno sprejemljivo, ampak kaj manj od tega pa res ne, ker moramo pokriti tudi vse faze spanja, a ne, to se pravi, da je fajno, fino je, da gremo čim bolj v tudi ta globoki spanec, tam se telo recimo generira, super je, če pridemo noter v to REM fazo spanja, takrat sanjamo, takrat se čustveno čistimo, takrat tudi, recimo, kako zanimivo je, no, če kdo želi vedeti, ampak v tej fazi spanja se tudi naš spomin v bistvu utrjuje iz kratkoročnega spomina v dolgoročni spomin. In to je zelo pomembno, zato ker mi, če hočemo se nekaj dobro, mislim, če se ti želiš zapomniti, kaj se tebi dogaja v življenju ali pa kakšno snov, to je za študente zelo pomembno, da vejo. A ne, da če dovolj ne spimo, se tudi naš spomin ne kakor pretvori iz kratkoročnega v dolgoročnega, da ostane v naših možganih. A ne. Zdaj, pomembno je tudi to, da ena nenaspana noč tudi vpliva na naš kratkoročni spomin. Mi imamo kakor eno tako mapco. Ali vsak dan mi rabimo kratkoročni spomin za to, da rečeš, aha, čez eno urco moram biti tam, čez eno urco pri Sari. Potem imaš ti cel nek plan v dnevu. Ne? In zdaj, kaj spanc nam pomaga, da mi v bistvu, ne samo to, da se po noči spomin, to je konsolidacija spomina. Se utrjuje. Utrjuje, ja, pač v dolgoročni, ampak tudi prazni ta boks kratkoročnega spomina. A ne, da ti lahko potem naslednji dan funkcioniraš zdravo, da veš, a ne, kaj imaš za delati. Zdaj, nekdo, ko dela v pisarni, je tudi zelo pomembno, da mu funkcionira ta kratkoročni spomin. Mislim, tako da spomin je samo en del tega. Zdaj gremo pa lahko tudi na razumevanje, kako spanje vpliva na funkcijo možganov in sicer bolj te kognitivne funkcije, kako se veliko bolj odločamo, sprejemamo res neke težke odločitve, ker ko si nenaspan, vsi vemo, da smo prvo zelo sitni, razdržljivi, čustveno labilni in v takih situacijah glava ni sposobna tako jasno, čisto razmišljati. A ne, tako da tukaj tok nekih stvari, a ne, glede tako, kar sva rekla, spomina, kognitivnih funkcij, potem, ja, mislim, tudi a ne, čustvenega stanja. In ker si seveda vsi želimo biti ne samo zdravi, ampak tudi lepi in vitki, tudi na presnovo, na prebavo ima spanec velik vpliv, ne? Ja, res je, na cel metabolizem, to je pa izredno pomembno, ker vsi želimo biti fit, ampak se pa ne zavedamo, da je pa v bistvu spanje je prav temelj cel tega našega fitnessa, ker bolj, ko spimo, več energije imamo, zmanjša nam se tudi hormon lakote. A ne? Takrat, ko smo nenaspani,
Se nam pa viša ta hormon, grelin. Smo bolj lačni. Smo bolj lačni. Seveda smo bolj lačni, zato ker telo reveš si misli, da je v neki nevarnosti in, in takrat tudi rabi, pa tudi rabi energijo. Ne? Ker, in, ampak žalostno je to, da posegamo takrat še bolj po tem mastni hrani. Čips, čokolade, kruh. A ne? Ker rabimo tisto hitro energijo. Problem je pa v tem, da ko posegamo po takih hrani, se viša tudi raven sladkorja v naši krvi. In potem zvečer še težje zaspimo, zato ker imamo in višji pritisk in višjo raven sladkorja. In, no, in, kakor, in potem smo še bolj nenaspani, še bolj posegamo po takih hrani, nimamo energije sploh, da bi se ukvarjali športom, tako da potem pademo in tak začaran krog. Kaj pa so še glavni motivci dobrega spanca? Zakaj ljudje včasih zvečer ne moramo zaspati? Jo, ja, današnji problem je sploh to, da imamo predolgo prižgane luči, pa da smo vsi na tablicah ali pa na, na laptopih, na telefonih. In, in problem je v tem, da ko smo izpostavljeni luči, možgani ne morejo izločati melatonina, v bistvu najbolj pomembne substance, ki nas umirja, uspava. In je tudi taka zanimiv fun fact, da v bistvu, če smo izpostavljeni te luči, zamaknemo pač to sproščanje melatonina za 3 ure. Tako da, če smo cel večer na tablicah v močnih lučeh, in potem hočemo na silo na hitrco zaspati, težko zaspimo, zato ker še glava in telo nista pripravljena na to. Torej bi teoretično 3 ure pred spanjem bi bilo fino vse to umakniti in se čim manj izpostavljati svetlobi. 3 ure, ja. Jaz se probam držati saj eno urco pa pol, pa potem zmanjšam luči, tako da, ali pa je kakšna svečka prižgana. Imaš spalni obred? Ja, seveda, ja. Ja, že dolgo časa. Zdaj se je malo zamenjal zaradi fanta. Ampak še vedno, tako še njega sem v bistvu navadila na te rutine, da ugašujeva luči, da je taka mirna atmosfera. Potem pa, ja, seveda, da se ne uživa kofeina prepozno, kakšnega težkega obroka. Mislim, tukaj res vsak more si ustvariti neke svoje navade, ki mu pomagajo. Tako fizične kot psihične. Psihično je sploh pomembno, ker večina ljudi ne more zaspati, ker ima preobremenjeno glavo z milijonimi misli. In je težko glavo umiriti. In moraš biti tok se moraš zavedati tega in znati nekako odmisliti misli ali pa fokusirati na dihanje, samo da se, ne vem, da se glava sprosti, da telo znaš sprostiti, da rečeš kakšnih par stvari, za katerih si hvaležen. To jaz imam tak obred zvečer doma. Mislim doma. Takoj, ko pade moja glava na blazino, potem jaz se fokusiram lepo na dihanje, da si umirim glavo, da pošljem dobre misli svojim najbližjim, pa ponovim kakšne 2-3 stvari, za katere sem hvaležna, ali pa ponovim kakšno stvar, katera je bila res lepa ta dan. In vem, da še preden zaključim vse to, že spim kot dojenček. Tako da veliko dam na to, res veliko dam na to. V bistvu je tudi en ta priznan profesor Walker rekel, da je škoda, da si mi ne naštimamo uro za iti spat. Pač, mi se vsi budimo, na alarm. Zakaj si ne naštimamo alarma za spat? Zanimivo tako. A si ti naštimaš alarm? Super. Tako da, tem je res veliko za predebatirati, ampak še vedno to neko ozavešanje, da se začnemo pogovarjati, kako res pomemben je spanc. Ali za študente, ko se učijo, ali za poklice, tiste, ki ravnajo z ljudem tako v nekih nevarnostih, doktori, kirurgi, piloti, kakšni policisti, gasilci, te ljudje sploh morajo biti zelo vsak dan prisotni, fokusirani in
In pomembno je, no, da vsak, pa sej v tvojem poklicu tudi, ne vem, se mi zdi, da kjerkoli smo, no, če hočemo optimalno funkcionirati, je treba dobro spati. Ampak, ja, vsi se pa hvalimo s tem, koliko malo spimo, ker sploh v Sloveniji si zelo len. V nekih kulturah nisi len, če dolgo spiš. A ne? Zdaj pa pri nam doma je pa ostani iz postle, je treba delati. V resnici bi se pa morali pohvaliti, če kvalitetno in dovolj dolgo spimo. Ne? Seveda, to bi bilo super, ker a ne, moramo se tudi zavedati, da če kvalitetno spimo, smo bolj produktivni, bolj veseli, bolj čustveno stabilni, zato tudi psihološko bolj zdravi, fizično bolj zdravi. Ja. Torej, ne spal bom, ko bom mrtev, ampak bolje bom spal, zato da bom dlje in bolje živel. Ne? Točno tako.